Slobodan Vidović, ki ga dosedaj poznamo predvsem po abstraktnih slikah velikih formatov, je tokrat posegel v povsem drugo polje, polje digitalnih medijev, ki že več kot 30 let vstopajo tudi v polje slikarstva. Slika po nekih predlogah teh medijskih podob, recimo nekaj, kar bi našel v časopisu, nekaj, kar bi našel na internetu in tako naprej. Predvsem pa je izključno slikar, ne. Zdaj, razstava pa je bila delana v sodelovanju z Nikolo Šujico, ne, pa profesor iz Beograda, ki je nekako, sodelavc Slobodana Vidoviča, pa tudi kustos razstave, skratka, in on je prispeval en tak malo daljši esej ob vseh teh slikah, ne, ki jih razvaga. Sam naslov stanja je po eni strani enigmatičen, po drugi pa veliko razkriva. Na razstavi zasledimo prizore iz različnih predelov sveta, prizore, ki morda niso takoj prepoznavni. Mi ne vemo, iz kje je neka letališka pista ali pa en ostanek tovarne, ampak ne nazadnje pa to nekaj, kar je univerzalno v naši okolici, tudi v tej čist bližnji okolici, ne, v bistvu ne nazadnje v Posavju, še zlasti v Krškem, imamo en kup odslužene industrijske arhitekture, ki je pred 40 leti bila neizbežna, ključna za preživetje kraja. Danes je pa sam, v bistvu, kako se v bistvu izrazi Nikola Šujica, smetišče zgodovine. Ne? In s tem se pravzaprav ukvarja Slobodan Vidović. Njega zanimajo vplivi, ki jih je človek pustil na okolju, skozi 20. stoletje, ne, skozi ta čas, ki mu danes zelo radi rečemo antropocen, ne, skratka čas, kjer je človeška prisotnost v okolju takšna, da ne moramo, da jo moramo opaziti. Ne. In zaradi tega si je zbral tudi te prizore, recimo tu imamo pisto, avionsko pisto iz ekvatorialne Gvineje, recimo letališče, ki je bilo zgrajeno izključno za izčrpavanje rude. Ko je rudnik bil izpraznen, je pista ostala, ampak je postala popolnoma neuporabna. Ne. Eden od prizorov je iz železarne Sisak, ene od največjih železarn v nekdanji Jugoslaviji, ki je nekoč zaposlovala na tisoče ljudi, danes pa je le še en majhen fragment tega, kar je bila. Skratka, vsa ta infrastruktura, ki je bila postavljena, danes sameva, ne, in na nek način se zdi, kot da je tujek v prostoru, ne, in tako naprej. Ne. Zdaj, zanimiv motiv, ne, pri vsem skupaj je seveda tale slika, ki je aviona, Air Force One, to je ameriško predsedniško letalo, ki pa v bistvu še ni odsluženo, ne. Ampak glede na dejansko situacijo, ki se dogaja v svetu, da se v bistvu tudi največji imperiji majajo, nikdar ne vemo, kdaj bo. Ne. Razstava je na ogled do 6. septembra.